Ljudje in ljudine, poslušate 189. epizodo podcasta Obot, podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z, Obot, obljudovalci bunkerja za oplojevanje dresirani. Okay. Smo, to se dobro je šlo za. Ja. Smo, tako kot skoraj vedno, Mito Gegić, Servus. Igor Harp Yo. in Aljoša Harlamov. Tokrat žal brez gosta, nismo se ujeli z urniki ali s temo, očitno. A seveda nič manj gostoljubni. Današnja epizoda je posvečena prvi sezoni serije Fallout, ki si jo lahko od 10. aprila ogledate na pretočniku Amazon Prime Video. Za tiste, ki ste slučajno googlali, Fallout je po slovensko radioaktivne padavine. Če torej omenjene serije še niste pogledali, potem za vas velja pošteno opozorilo, da bomo o njej govorili brez zadržkov, torej z vsemi kvarniki, zato si jo morda najprej pogledajte, preden poslušate dalje. Če pa ste serijo že pogledali ali pa niti ne nameravate gledati, potem pa se stlačite v hladilnik in počakajte pol ure, da bo udarni val mimo. Verjemite nam, tako to deluje. Maestro, ena od Atomic Harmonic. Okidoki. Ja, to bomo danes poslušali. Ja, bo, to je, če bi je super. Kratka, danes delamo Fallout, serijo, ki je letos prišla na naše ekrane. Sicer pa gre za serijo po vlogo igranih serij špilov Fallout. Prva je šla leta 97, ja, zadnja pa leta 2018. Od ta glavne serije, ja. Tako, vse to bomo sicer omenili, ampak kdo od vaju igral? Jaz sem igral dvojko pa trojko. Aha, ok. In skratka, če jaz prav mislim, jaz res se ne spoznam na to, ampak za Fallout sem recimo že slišal in to je ena najbolj takih kultnih RPG-ov, ali kako? Ja, ta prva je prav klasični RPG, v izometrični perspektivi postavljen špil, kjer veliko vodiš skozi dogodivščine, oziroma ta postapokaliptičen svet, medtem ko trojka ima pa prvoosebno perspektivo z RPG elementi, pa bolj akcijsko orientirana. Aha, okay. Postavljena v isti svet tudi. Ok, super. Skratka, o tem bomo danes še malo govorili in tudi v kakšnih razlikah, če obstajajo. Seveda, žanr je torej postapokaliptična, retrofuturistična, antiutopična, akcijsko-pustolovska serija, western, alternativna zgodovina, satira, črna komedija, skratka, žanrov malo morje. Ja, in en kup teh je Stan Nolan in Joy že uporabljal v Westworldu. Ne? Tako. Kaj ti tale ustvarjalci te serije so Graham Wagner, scenarist epizode Star Trek Short Tracks, pa 2 epizodi The Office je do zdaj naredil, tako da kar velika stvar mu je bila zaupana s temle, in Geneva Robertson Dvore, ki je popravljala scenarij za Tomb Raider z 2018, in sodelovala pri scenariju za Captain Marvel v 2019, sicer pa produkcija, kot je že Igor omenil, Jonathana Nolana in Lisa Joy, ki sta naredila Westworld in ki trenutno pripravljata miniserijo Sin po romanu Joja Nesboja za HBO. Tako da, Sin kot greh ali kot ne, Sin potomec. Kot sin, potomec. No. Ja. Jonathan je tudi režiral prve 3 epizode Fallouta, za tiste, ki vas zanima še to. Je pa tudi zanimivo, da basically manj kot 1 leto potem, ko je njegov brat naredil ultimate film o bombi, on naredi film o tem, kaj se zgodi po bombi. In kaj bi ljudje lahko delali z bombami. Ja, mogoče sta primerjala zapiske. Na WC-ju. Skratka, gremo na hitro skozi igralce, kot ste zdaj že vajeni. Ella Purnell je Lucy McLean, mlada prebivalka Trezorja, do zdaj igrala v filmih recimo Maleficent pa Army of the Dead, serije Yellow Jackets, posoja pa glas Gwendali v Star Trek Prodigy. Ja, še nisem začel gledati, ampak bom kmalu. Potem je Aaron Moulton, je Maximus, oproda bratovščine Jekla, Netflixov sitcom Disjointed, ki ga nisem gledal, in Fathers 2, kar tudi nisem gledal. In tudi ne bomo nikoli. Okay. Hvala, Igor, za ta cinični vložek. Mislim, to je kao komedija o župniku, ki ga igra Marky Mark, ja, ki pomaga Melu Gibsonu, ki je zašel na stran pota in... No. Ja. Kaj je ne zagledati tle?
Hipokrizija? Okay. Hipokrizija dela dobre filme. Kyle MacLachlan je Hank McLean, Lucin oče in nadzornik trezorja številka 33. Dobil je Zlati globus za seveda kultno vlogo Dela Cooperja v seriji Twin Peaks. Sicer pa je tudi bivši Paul Atreides oziroma prejšnji Paul Atreides v Lynčevem Dunu, Jeffrey Beaumont v njegovem, se pravi v Lynčevem Blue Velvet. Sicer pa je igral tudi v Sex and the City, tega Trey McDougalla je on zveral, kako mu že pravi Beast. On rad zbira Mac pri... Ja, tako nekako izgleda, da je posod je Mac. Igral je skupaj s Fredom Armsinom, ki se tukaj zelo malo pojavi. V Armsinovi seriji Portlandia je igral fiktivnega župana Portlanda. Kar je bilo pa še posebej zabavno, pa je, da je dejanski takratni župan Portlanda igral njegovega pomočnika. Okay. Sliši se zanimivo. Ja. Potem je Moises Arias, ki je Norm McLean, Lucin brat, do zdaj je bil bolj ali manj Rico v seriji Hannah Montana za vse naše mlade fane. Koliko stara serija je to? Ti fani s Hannah Montane so zdaj že malo mlajši kot ti. 35. To so otroci. Walton Goggins je zloduh oziroma Cooper Howard, prej slaven hollywoodski igralec in ambasador podjetja Voltec, ki je mutiral v zloduha, zdaj pa je revolveraš in lovec na glave. Serije The Shield, ki še zdaj nisem pogledal, Justified, ki še zdaj nisem pogledal, pa sta dve taki kar veliki stvari, potem The Righteous Gemstones, ki je zdaj še vedno zunaj, pa Invincible, filmi Predators, Django Unchained, The Hateful Eight, se pravi tudi Tarantino ga ima zadnje čase zelo rad. Sicer pa je tak karakterni igralec, no? Ki ga, ko ga vidite, veste, da ste ga videli že milijonkrat. He is a character. Ja. Potem je Sarita Choudhury, je Lee Moldaver, poveljnica vojske Nove Kalifornijske republike, The Hunger Games, od tam jo najbolj poznamo, The Green Knight, jaz se najbolj spomnim iz Homelanda serije in seveda Jessica Jones. Potem je Johnny Pemberton, je Thaddeus, oproda bratovščine Jekla, ki služi Maximusu. Ne, ta bratovščina Jekla, to mi je malo... Sliši se kot nek title v sex tape ali pa... Ja, boljš kot Jeklena bratovščina. Bratovščina Jekla. Drugače ti podcaster, tako da shout out Johnnyju. Serije Son of Zorn in Bo Thompson je bil v Superstoru, odkudar se ga jaz imam v najlepšem spominu, ker je bil tam izjemen. In pa dodal sem še Frances Turner, ki je Barb Howard, Cooperjeva žena in glavnih pri Voltecu, The Man in the High Castle in The Boys. Zdaj pa šele vidim, da si Blind Elves pregledal. Torej, aktualna nadzornica Volt 33 je Blind El iz Deadpoola. Ona slepa gospa, ki je poleg njega. Se je spomnil, ampak vseh res nisem pisal. In zdaj obnova, ki je seveda naloga Igorja. Igor, kako boš obnovil tole serijo? Zelo lepo si napisal, tako da bom kar sledil. Mito napisal. Naša glavna junakinja je srnje oko in nedolžno dekle z zlatim srcem, Lucy McLean, mlada prebivalka trezorja 33, ki je prisiljena zapustiti svoj miren in udoben dom ter se prvič podati v pustinjo na življenjsko pomembno misijo. Sledi epska pustolovščina in pot samoodkrivanja, kjer se sooči s kruto resničnostjo zunanjosti oziroma Los Angelesa, lahko bi rekli Los Angelesa. Pred katero je bila vse življenje zaščitena, ter resnico o svetu, za katerega je mislila, da ga pozna, varno zaklenjenega za vrati zaklonišča oziroma trezorja. Na poti sreča različne zanimive like, vključno z drugima dvema ključnima igralcema v zgodbi. Pozna Maximusa, moralno razdvojenega in zapletenega protagonista, ki je član bratovščine Jekla, vojaške organizacije s srednjeveško hierarhično strukturo, Barry Paladin, sestavljeno iz vitezov in oprode. Maximus se je pridružil skupini potem, ko je kot otrok preživel grozljiv dogodek, torej eksplozijo jedrske bombe. Lucy sreča tudi lika znanega kot Gul oziroma Zloduh, nekdanjega igralca v westernih z dobrim ugledom, ki je postal korporativni služabnik, nato pa neusmiljen lovec na glave v postapokaliptični pustinji. Okay.
Lepo. Skratka, to je ta serija, za tiste, ki poslušate, ne da bi jo dejansko gledali, ste tule zdaj dobili male obnove. In seveda gremo v prvi krog, ki je kot ponovadi, kako in zakaj nam je bila všeč serija. In tukaj spet. Zakaj nam je bila? Kako? Ja, vse štima, sorry. Zadnje čase vedno ima prednost Mito, ker očitno on zbira tisto, kar delamo. Res. Konstantno, ja. Malo annoying, ampak naj mu bo. In skratka, Mito, ti si bil tisti, ki je prvi pogledal serijo, ki se mu je tako dopadla, da je rekel, povedzte, to bosta delala, tudi če morata gledati ob 3 zjutraj. Ja, meni se zdi predvsem uspešen naslednik tega že prekinjenega prekletstva ekranizacije videoiger, ne? Ki v 8 delih v bistvu zelo dobro postavi svet, ful zanimive like opelje, dober konflikt vzpostavi in je v bistvu pač čist ok, super fun. Zato se mi je zdelo, v bistvu, zato sem vam jo hotel priporočati. Ne? Mislim, da ima tudi dosti teh žanrskih nastavkov, ki jih mi radi obdelamo, ne? Od že vsega naštetega je v bistvu mogoče prvič, kaj bomo tokrat obdelali atomski punk, napram kotlpunka, pa cyberpunka pa in tako naprej. Pa zdi se mi dobra satira tako kapitalizma kot nekih teh ameriških rasnih razmerij, da ima čisto ok komentar tudi na našo družbo in tak soliden akcijski sci-fi. No? Mislim, čisto ok komentar ali pa dark as fuck, ampak ja. Lej, mislim, da če ga primerjamo, ker je Amazonova IP, no pač Amazon dela z njimi, ne, če ga primerjamo z The Boys, ima ravno pravšnjo mero tega nekega R-rated nasilja, medtem ko v Boysih zna včasih biti malo že pokroviteljsko ali pa over the top, medtem ko tukaj se mi zdi prav smer. Ne, mislim nasilje, mislim pač to, dajmo narediti trezorje, pa vreči bombe. Ta del. Ta del kot komentar. Ja, seveda. Kot komentar družbi. Ja. Itak, tukaj v bistvu bomo lahko še v debati izpostavili to noter, mislim, kar je na par nivojev, kako se tega lotijo. Ja. Jaz bi lahko celo bral na neki način kot ta neka, recimo temu maga crowd, ima to kao let's make America great again. Jaz imam na pol feeling, kot da oni želijo to imeti, pre-volt svet, ampak ta pre-volt svet je v bistvu tlele zelo korumpirano, sprijeno spostavljen. Mislim, da oni hočejo volt svet imeti. Zdaj ne vem, v bistvu dost več levelov je noter, kot se tudi potem v kvarnikih izpostavi, ne, kaj pa je, kako je ta svet nastal, kako so ga spostavili, kako so volte spostavili in tako naprej. Ok, hvala Mito, Igor. Ja, meni je bilo všeč, ful je res, produkcija je prepričljiva, da te da v ta svet, spet nimaš nekega občutka, da če bi kamera malo levo zanihala, da bi tam videl statiste, mislim, kamermana ali pa lučkarja, ampak da... Pokvarjene LED panele. Ja, ampak da boš tam videl pač še naprej uničenje in puščavo. Tako da to se mi je dopadlo. Ful je enih vzporednic s serijo Silos, ampak tole je ful bolj dark. Mislim, komično je, ki pa to komedijo pač vnese not prek enih žanrskih elementov, ki še bolj potencirajo, koliko je zajebano vse skupne. Ker tam v Silosu pač imaš, da je kar fakt, ampak smo se sprijaznili s tem. Tu pa imaš pač te različne pristope, kak temu iti in so smešni, pa se vprašaš, čemu se smeješ. Tako da to se mi je zdelo zelo vredno narejeno. Pa glede na to, koliko heavy-handed je bil Westworld, moram reči, da sem malo presenečen, da sta Nolan in Joy dejansko uspela humorno oddati. Bi sklepal, da ga boste pozabila nekje. Ampak se mi je dopadlo in se mi zdi zanimiv način razpredanja podobnih tem, pa tudi pač tam, ko se prvič pojavi potem gul in postreli vse, tak, te so Westworld delali, ne? Vidiš to, ne? Okay. Ampak vseeno gre pa dost v drugo smer, da ne rečeš, ok, to je pač še en rehash te iste štorije. Tako da to se mi je dopadlo, pa pač estetika tega atompunka mi je bila zelo v redu narejena, pa se mi je dopadlo. Cool. Ja, jaz se moram strinjati v bistvu vsem, kar sta povedala. Tak je prav. Mene je tudi, jaz moram priznati, da malo presenetilo. Nisem točno vedel, dobro, po traileru se mi je že zdelo, da to ne bo Westworld, ne? Ampak se strinjam s tabo, Igor, da me je zelo presenetilo, da sta uspela tako velik odmik narediti. Ker Westworld je bil pa res težek, filozofsko, eksistencialistično,
res je bilo podlaga, kup neke teorije, ne vem, vsak del ti je dodal nek nov, ampak res zelo tak razmišljajoč pogled na isto zadevo, ne, ni bilo, da je zdaj dodajo nove elemente, ampak je dodajo recimo nove perspektive, tukaj noter pa je vse dokaj tako lahkotno in zanimivo in tudi meni je produkcijska vrednost te serije se mi zdi izjemna, skratka od kostumografije, ki je zelo simpel, zelo toned down bi celo rekel, ni da je zdaj neka so barve sicer, ampak ni da je zdaj neka bleščeča, razkošna, hkrati pa so taki eni majhni tviki, majhne ideje, majhne dobre fore, ful mi je se dopadla pač meni, se recimo Bratovščina Jekla, čisto zanimivi liki, predvsem iz tega, ker ne spomnim se dobro, kako je že naslov tega, ampak po enem romanu Alfreda Besterja imaš noter ljudi, ki je tudi nek zgodi se neka apokalipsa in potem ljudje zbirajo svete tekste, rečete, pa skratka iščejo neke tekste in ti teksti so vse od navodil za bojler do ne vem kaj, pa vse, kar je napisano, ker zelo malo ljudi zna brati in se vrnemo k en srednji vek, ko ljudje prepisujejo, pa sploh ne razumejo, kaj je. Navodila za bojler zvenijo zelo skrivnostno, če ne veš, kaj bojler je. Navodila za bojler so pure poetry. Skratka, take, to se mi je zdelo zelo podobno tukaj, ker on pač tudi reče, pač pošljajo jih na lov za neko stvar, za katero se pol izkaže, da je toaster, ne, v resnici. Pri tem pa jih umre, kaj je zvem kok, zato ker jih napadajo neki mutirani medvedi in ne vem kaj. Skratka, zanimiv se mi je zdel ta svet, izredno, s tem, da mi je bila zanimiva tudi perspektiva pač vseh treh, ne, ki so vsi, dobro zdaj, Lucy je nek zelo naiven, pravičniški karakter, taka milenika, Unadva sta pa bolj tako moralno siva, no? Se mi zdi posebej seveda valjda Gul, ki je pač anti-junak, ampak hkrati tudi seveda tale Maximus ima svoje težave, tako kot je Mito očitno napisal v obnovi, je moralno razdvojen. Ja, meni se zelo zdi, da v bistvu on naredi par takih edgy zadev, ne? Ni glih tak, pa malo je strahopeten, hkrati se pa sili v neko vlogo, ki mu ne paše najbolj. Pa hkrati se mi je zdel tako zelo zanimiv igralec, ki je ves čas tako namrgoden. Malo me spominja na tega, kaj je bil že z Lovecraft Countryja, Jonathan Majors. Tako, Jonathan Majorsa, ki je zdaj pač skratka. Except for all the raping. Ja. Okay. Hvala, Igor, ker si takoj pokvaril, kakoli si hotel povedati. Beyond that nima smisla. Tako da zdela se mi je serija full v redu. So mi pa ene zanimive stvari. Mito, ti si že odprl recimo to. Podobno z The Boysi. Meni se je zdela estetika nasilja zelo podobna. Zelo so pogosti ti z neko osladno musko podloženi prizori totalnega nasilja v slow motionu, nad katerim bi se Zack Snyder gotovo navdušil. Ne, ker je zgolj slow motion, enkrat pospeši. To je res, ni rampe. Imaš prav, nima tega izmenjave. To se mi je zdelo hkrati pa ful enih tematskih pač podobnih izhodišč, kot je ta neka zanimiva filozofija proti korporacijam, proti korporativnemu kapitalizmu, ki je v The Boys z firmo Watt, tukaj je pa skratka, kaj so že, World Tech. Hkrati pa seveda vse skupaj dela Amazon, ki je definitivno ta firma. Itak. Prav sprašujem se, a je to že postala neka namerna fora, da Amazon kupuje IP-je, ki se mi zdi, tle govorijo o veliki korporaciji, da ima to vsaka. Mislim, da Amazon pač kupi tisto, kar zračunajo, da jim bo dosti denarja prineslo, potem pa avtorji rečejo, čak malo, jaz sem pa lahko še malo bolj edgy. I can stick it to the man in jih prepričam, da mi dajo milijone dolarjev za to, da v bistvu kažem na zelo metaforičen način, kak so oni, ki mi plačujejo evil. Ampak, in s tem bojo oni ful zaslužili. Da v bistvu revolucija inkorporirana v algoritma, veš, tako itak. Mislim, se je podobno, kot je John Oliver imel, da se je spravljal na AT&T, dokaj je bil AT&T lastnik HBO-ja. Čeprav tukaj meni pač taka, res mi je zanimiva ta perspektiva, ker seveda imamo skratka tega Gula, preden je postal Gul, se pravi Cooper Howarda in njegovo ženo, za katero pač veš, če ona dela za to korporacijo in njega nekako prepričajo, da prisluškuje in nenadoma vidi pravi obraz svoje žene, oziroma sliši ga, ker je ne vidi, ampak sliši nenadoma, da je njegova žena poosebljeno zlo, ker dejansko ona pride, mislim, sicer ne vem, če ona pride na to idejo, ampak ona na tem sestanku predlaga. Mislim, da je on
ki je kao njen šef, da je on bolj lutka, Ja. ki je precej neumen cel cajt. Ja, ampak tam je še neka oseba v senci, ki jo ona tudi pogleda tam le v tisti dvorani. Tam je po mojem ta pravi šef Volteka, ki ga bom verjetno spoznali v drugi sezoni. Ne? Ampak hočem reči, ne, res je ta pač ideja korporacije, ki jim ne paše mir, skratka ne vejo, kaj narediti, ker izgleda, da se vojna malo zgublja zamah in da ne bo prišlo do apokalipse, od katere oni veliko služijo in kaj se odločijo, da bojo sami pognali apokalipso. Ja. Tukaj je še ena ful zanimiva stvar, tale Bud, ne, ki je nadrejeni od nje ali kakorkoli. On ful zagovarja cel cajt management, da rabijo. Ja. Glih nedavno sem poslušal podcast, ki je izšla knjiga Bullshihti. In je točno to point, to so bullshihti. Ljudje, ki delajo sami sebi službe, zato da so korporacije manj učinkovite, s tem, da jih probajo narediti bolj učinkovite. To je točno to, management rabimo. In potem, ko je večina ljudi, ki so dejansko dobro plačani, ta management, ugotovijo edino smiselno, da pobijemo vse ostale. In točno to imajo pol tu. Konc bo vojn, ko ne bomo več razdvojeni, ko bomo vsi taki, kot mi. Ostali pa roboti. Ja, hkrati pa imaš pač to neko zanimivo foro, pri katerem zdaj sicer tega nismo veliko videli, no, ampak različni ti sefi so očitno tudi pod različnimi korporacijami, trezorji, kakorkoli zaklonišča, kakorkoli bomo to imenovali, so pod različnimi korporacijami, ki imajo očitno neke čudne ideje, kaj se lahko v njih dogaja, ki eksperimentirajo dejansko. Ja, kot da je neka agenda, nek eksperiment, se v bistvu meni bolj deluje kot kao. Ne vem še, kaj je v bistvu tale agenda. V bistvu samo zgolj počasi smo odkrili preko Norma, torej brata od Lucy, ki ima neko detektivsko šporo tukaj. Izmed vseh nekih zgodb mi je v bistvu bila tale mogoče najmanj zanimiva, ampak on kot igralec je super bil noter. Da pač ne veš, kaj bojo oni, kakšen koncept sploh tlele. Eni so neki mutanti, ki so sicer, ne vem, vrnili se ali so od nekde tam, ali pa rešujejo v bistvu tele surface settlere, ali kako bomo temu rekli. Površince. Po drugi strani pa začnemo v trezorju številka 33, kjer je pač neka ta Amerikana, Pleasantville, iluzija ameriškega življenja in vsa ta nedolžnost, ki bi jo potem naj ti isti gor prenesli na površje, vsaj Lucy tako misli, da bi naj bilo, ampak je tudi to velika krinka pa laž. Pa če sem jaz prav razumel, so vedno trije trezori nekako skupaj, povezani med sabo. Ja, oni imajo ta koncept 3 trezorjev, pri katerih so v 2 ljudje za razplojevanje, v 3 pa je zamrznjen management iz časa pred apokalipso. Ja, neki kloni ali kva, ne? Ja. Ne kloni, ker pač oni so ljudje, cryogenically frozen. Ja, jaz sem nekako razumel, da so kloni. Da ne. Okay. Ja. Čisto dovolj managementa so ustanovili, da imajo za stoletja. Z workshop ali dovolj folka. Ja. Pričemer se sefi med sabo, očitno ne, ljudje v trezorjih med sabo zelo redko odprejo, očitno, ne? Ker na začetku imamo pač ta prizor, kjer seveda Lucy bo dobila ženina in si zelo dahne, to je en hod mladenič, za katerega se sicer izkaže, da je radioaktiven in da je njegov sperm count zero. Bolj hod, kot si je želela. Bazinga. A si mogel? Mogel, ja, in zdi se mi zelo fino, ker tudi spoznamo tako Lucy iz ene te res zanimive perspektive, kjer se kaže tudi tako, ampak po eni strani se mi zdi zelo zanimivo, ti si rekel Pleasantville Amerika, ampak ni pa puritanska, oni seksajo. In tudi pač imajo med bratranci mal full around, pač kao, ne? Da se pripravijo na to, ko bo seksal, ampak ona ima zelo sproščen odnos do seksa, za razliko od oporode. Ja, recimo, ja. Ja, mislim, tako se mi zdi taka neka zelo kinky, heteronormativna iluzija. No? Okay, zdaj smo že pa pri kinkih. Ja, mislim, oni imajo kot neko, ne vem, rečemo temu, ja, res ta ameriški najstniški high school iluzija, kjer v bistvu ne vem sploh, kam sploh ta življenje gre. Imaš froca in je to, pol cel life tam samo ono koruzo predeluješ in je to, ne? Mislim, vse eni še imajo, očitno so nek security team lahko si gatekeeper, tako oni bratranci, lahko pač, ne vem, si overseer, IT lahko imaš prek. V bistvu zelo se mi zdi že v defaultu naštimana družba, ki mora imeti prisilo, da se imaš odrejene vloge, ali so spolne, ali so v bistvu službe, kakorkoli vse je že vnaprej določeno, kje boš ti do konca lifea nekako preživel. Medtem ko nikoli se pa ne reče, ja,
čez 5 let gremo ven, pa bomo videli, kako je. Ne? Ne, Vsem se prodaja obljuba, da bomo šli nekoč gor in poštimali ta svet, da bo tako kot ampak naš. se merijo, koliko je sevanje. Ni nujno, ampak pretvarjajo se, da še ni, ne? In da bo mogoče naši vnuki šli. Tako se mi zdi, da v bistvu prodaja se jim to, ampak nikoli ni tega nekega dokončnega izhoda ali kakorkoli. Sej, zato ker tele bullshifteri, torej tale middle management, ne? Oni nimajo nekega končnega plana, oni imajo samo izvajanje plana, ki ga je nekdo drug mogoče naredil. Ja, korporacije, ne? Kar pa ne vemo, kva je končni cilj, ampak ja. Ja, ampak tako kot reče Gul, zgleda kot kaos, ampak vedno je nekdo za volanom. Ja, ta je super citatek. Hotel sem še 2 stvari omeniti tukaj, ki se mi zdita zelo zanimivi, zelo aktualni na trenutne razmere. Omenila sta tudi Silos, recimo, ne. To je spet ena taka serija, ki jo lahko gledamo tudi kot malo parabolo naše izolacije, ne nazadnje. Skratka, zaprti smo bili. Krizolacije. Hvala, Igor. Naše krizolacije, pri kateri smo seveda bili tako dolgo zaprti noter in potem šli ven in veselo spet popularizirali zemljo. Ok, chicken fuckerov ne rabimo, ampak dobro. Na neki točki je mogel biti omenjen, ampak še parkrat bo. On je kar pomemben lik. Skratka, to se mi zdi ena taka zanimiva in seveda metafora, ki definitivno mislim, da je zdaj že tudi malo dovolj časa minilo od našega zaprtja, da to lahko tudi tako beremo. Hkrati pa seveda na podnebne spremembe tudi aluzija, ker dejansko zdaj bogataši kupujejo bunkerje, delajo bunkerje, delajo neke podzemne, niti ne znam temu reči bunker, ker so neke podzemne vile, kjer bodo lahko preživeli apokalipso. Sploh ni subtekst, kar je v bistvu predvsej površinsko napisano, zdaj pa tudi, da bistvo kao bi najbogat. Površinsko za bunkerje podzemne. Bazinga še enkrat. Ne, se tudi, se mi zdi, da bistvo to, da bi naj kapital / bogati povzročali ali pa poslabševali podnebno krizo, je tlele zelo na površju, v bistvu potem tako izrecno izrečena. In vsi, ki se jim upirajo, so komunisti. Of course. Je sploh kako drugače. To se mi zdi zelo fino, da je postavljeno v ta 50. oziroma tam v ta Red Scare, ja, ker mislim, da dobro činkuje, čeprav če sem jaz prav razumel, a so v igri Kitajci. Ne vem, jaz mislim, da se oni fajtajo z Ruski, ne? Jaz sem prebral na Wikipediji, da je apokalips, mislim, da je vojna med Kitajci in ZDA eskalira do tam, ampak bistvo je... se tudi tukaj reče, da so Reds, reče, da so Rusi. Tudi Kitajci so komunisti. Lahko bi bilo, lahko bi bilo. Ja, lahko da probajo še prodati v Rusijo. Serijo. Amazon je kar podjeten, kar se tega tiče. Ja, tako da to se mi zdi pač tudi ena taka zanimiva paralela, valjda bogataši, ki delajo bunkerje in tukaj se pač točno to zgodi, pri čemer seveda zunaj pusti ogromno ljudi in celo, kot zvemo na koncu, z Kylom MacLachanom, ki nikoli ni, jaz sem takoj vedel, da je nekaj narobe z njim, on je preprosto lik, ki ne more igrati srečnega in dobrega očeta. To se mi je tako zdelo. Takoj mi je bil sumljiv. Malo preveč je happy. Ne more on igrati takega človeka. Vedel sem, da je zadaj neka skratka fora, pa itak se sproti počasi izveš, da oni, ki so zunaj površinci, jaz pravim, skratka niso sami krivi, da so seveda zunaj so bili puščeni. To vidimo, v Hankovem spominu vidimo recimo, kako se onem rojstnodnevni zabavi, kako tip mahne unga, ki gre v bunker, ni dovolj prostora, oziroma pač racij, oziroma hrane imam samo za našo familijo ali neki že, in grejo not v bunker, skratka, kako sebični seveda ljudje ratajo, ko se pač to zgodi, ne zvemo pa seveda, kaj se zgodi z njegovo familijo, sicer on s konjem zbeži. Misliš Cooper? Hank si rekel. Pač odjaha z hčerko, ampak več kot očitno je potem hči končala z materjo v enem od trezorjev. Mogoče je pa v New Vegasu to, kar vidimo za na koncu kot, kvartnik, kamor Hank, torej fotor od Lucy, pribeži. Tako da tukaj bo še kar ena, jaz mislim, da je zanimiva, kako se bo ta zgodba razširila. Mene je tudi to mogoče zdaj moje predsodki. Malo me je presenetilo, da ima to kar v redu zgodbo v resnici. Dobro, gledaj, Last of Us, sej, razumem, je zombijada, gledali smo tole zdaj in smo rekli, te je fajn in tudi pač zombijada, ampak ima vse tako pač to, kar v zombijado paše, ni zdaj, da je seveda so moral, ampak tukaj se mi zdi kar kompleksna in zapletena štorija
za nekaj, kar je pošpilo. Zdaj, pač, v bistvu štorija se ne drži špilo, koliko se jaz spomnim, pa če se motim, z veseljem me lahko kdo popravi, ne bom jezen. Ampak po moje point, zakaj je to dobro, ker kot prvo imajo dobre pisce, zatem pa pisci so se zanašali zgolj na world building. Ne? V bistvu so imeli proste roke pri kreiranju novih likov, novih zgodb in tako naprej, da ni za toliko v bistvu zaštrikano z špili. No? Tako da mislim, da tle mogoče predvsej prednost. Ena druga Amazonova serija bi lahko take a hint iz tega playbooka. Ja, ne vem, tam so pa mogoče tako ženen s tistimi appendices. Tudi tam so imeli samo svetli, ki so si pa dobro izmislili. A so? Ne, dobro ne. Ja, mogoče seveda absolutno moramo nekaj reči o retrofuturizmu. Skratka, to je ena taka zanimiva stvar, ki se mi zdi, da v tej seriji res to zelo dobro vidimo in za tiste, ki ne vejo čisto dobro, kaj to je, ne, retrofuturizem je prikazovanje prihodnosti, kot si jo zamišljali v preteklosti. Skratka, tukaj gre za projekcijo iz današnjega stališča, kako so si, ne vem, v 50-ih recimo predstavljali, kakšna bo prihodnost. In ena ful dober citat sem našel nekje, ki pravi, da če je futurizem pričakovanje prihodnosti, je retrofuturizem spomin na to pričakovanje prihodnosti. To se mi zdi tako zelo fina. To ima zelo zanimivo kratko zgodbo William Gibson iz Burning Chrome, ki ni cyberpunk zgodba. In je o enem fotografu, ki se odpravi pač nekje na zahodu ZDA fotografirati ostanke tovrstnih stvari. In potem nekako med tem prebije, rečemo temu, nekako skozi v ta svet, kakršen bi obstajal. In potem na koncu pač se vrne v našega, oziroma zavedno ostane samo video onega. Se zaveda, kakor hitro smo si prihodnost bili sposobni predstavljati, je ta obstajala, tudi če je mi nismo doživeli. Naslov je Gernsback Continuum, zato ker Hugo Gernsback, po katerem se tudi imenujejo nagrade Hugo, je to vrsten atompunk stvari risal in tudi te oblike, ki jih vidiš tukaj, te dizajni so zelo Gernsbackovski. Ja, ker je vse tako pred Windowsi. Predvsej, ja. Zelo zgleda, kot BIOS. Mislim, zelo uspešno so se tle spopadli z tistim, kar atompunk lahko obljubi. Naprimer, jaz bi kontrastiral z temelji od Asimova, kjer ima mogoče včasih malo tako nerodne ali pa kičaste izpeljanke tega, kar bi lahko neka daljnoročna galaktična prihodnost iz atomske energije izpeljala. Tle je pa tako zelo bliže nam, se mi zdi, da v bistvu mogoče zaradi tega mogoče bolj pristna, bolj bliže. Otipljiva, thank you. Tako da ja, meni se zdi v bistvu lepa sopostavitev, tudi v bistvu lahko bi šel nazaj do Jules Verna, mogoče tu noter vržeš v mix Wild Wild West, ne sicer super film, ampak dobra izpeljanka tega worldbuildinga, kjer se pač steampunkovsko, pa mestoma tudi Miyazaki. Tudi ena njegova serija Nadia, The Secret of Blue Water, kjer je on pisal nekako scenarij, pa koncept dal, se tudi gre v tem nekem steampunkovskem zgodnje 20. stoletju, Nemo je noter, in tako naprej, v bistvu se zelo tako lepo zna izpeljati, kakšna bi tehnologija, ki sloni na pari, na kotlu, izpeljala. Ampak mislim, da mogoče je prednost takšnih punkov, da imaš vse že zaključeno. Ta tehnologija je nekako zaokrožena. In v bistvu imaš potem predvidevanja ali pa odklone od teh tehnologije zelo predvidljive ali pa nekako razumljive. Da se rečeš, ja, to je super, cool ideja, levo, desno, medtem ko recimo Star Trek, če so postavim, je pa lahko vedno nekaj nemogočega, pa rečeš, ja, technobabble, bla, bla, to dela. Se mi zdi, da v bistvu tu je ena lepa razlika. Ok. Ja, zelo dobro. Posebej seveda lahko so se takrat osredotočili veliko na 50-ta, kjer je ravno bila poplava pač teh šundovskih revij, ki so prikazovala seveda prihodnost, vesoljce in tehnologijo, ki bo nastala, in seveda po atomski bombi je vse bilo zelo atomsko. Skratka, tako da mislim, da tukaj so se res fino naredili, meni so zelo všeč te njihove pipi. Smart ure, pipi. Tako, se mi zdijo zelo zanimive take, ki so tako
na vseh je narisan ta fantič, ki je pač nek logo tega Volteka. Ja, to bi se reče Pip-Boy. Ja, po moje. Ja. In skratka, ne vem točno, kaj te ure vse počnejo, razen da neki message imajo, lokacijo, očitno lahko tipkaš. Ja, ful imam isto nekih teh merilnikov, pa senzorčkov, kot bi recimo v bistvu mobitel na zapestje si gor prelimo, no, rečemo temu tako. No. Dobro, imajo pa tudi dobro, tisti kaj je že snake oil, se pravi prodajalec. Mauž, ja, maužar, ja, tisti pa ima neko, očitno vseeno neko. Ni sicer zdravilo, kot se pol izkaže, ker ti pa spremeni v skratka zloduha, ampak ima pa neko čudežno maužo. Obljublja, no, ne vem, koliko drži. No. On mu obljublja, da bo noge dobil nazaj, naprimer. In jo, pač, ja, in jo. Zaraste. Ja, seris, ja, samo lata. Mislim, ampak vseeno, zakaj zaupati chicken fuckerju? Ne, chicken fuckerju, prosim, ne zaupati. Čakaj, pa je to isti lik? To je isti lik, ja. To je isti lik, ja. Ja, ful je malo ljudi. Ja. Postapokalipsa pač. Ja. Glej, mogoče je pa rabo neki za svoj eliksir, ne vem, kure so sumljive. O, ne. Jaz bi še eno stvar izpostavil, pač čist družbeno gledano. Zanimivo mi je malo vzporednic, sem gledal film Unfrosted, ki ga bom pol omenil. In tisti se tudi dogaja v neki idealizirani verziji 60-ih, malo spremenjeni, ni sicer atomske energije, ampak in isto kot tukaj ni rasizma, oziroma ni na tej stopni rasizma. Temnopolti, ona je temnopolta, pa je basically šefica tam. Dejansko prva scena, prvi tisti flashback, sem jaz, ki se oni menijo na tej zabavi, kjer on igra zabavo otroke kot kavboj, kako je on lahko tako nizko padel. Jaz pomislil, zato ker vidiš, da ima temnopolto hčerko, odločil se je za ljubezen in zaradi tega pač ni mogel. To je logično, kar pomisliš, ko imaš nek lik, ki je kavboj iz 50-ih. Ampak potem se izkaže, da sploh ni bil to problem. Problem je bil to, da je komunist, logično. Ne, oziroma, kako reče, Pinkov. Ja. Still took my money, Pinkov. To se mi je zdela zanimiva odločitev, ker če ti delaš alternativno zgodovino, ti lahko si odločiš karkoli. In to, da se odločiš, da rasizma ni, lahko gledaš na to kot pač v duhu vseh teh Američanov, ki nočijo, da bi se lahko učili o suženstvu, zato ker suženstvo je nekaj, kar smo se premagali. Ali pa rečeš, ok, ne rabimo imeti razlike med rasami. Še vedno bi bil svet fakt. Dajmo eno stopničko više. Rečemo temu klasični liberalizem ali pa levičarstvo, ki se izogne identitetni politiki, pa gre prej na razredno kritiko, oziroma kritiko delavskega razreda ali pa menedžmenta imamo tlele, ali pa potem kasneje v postapokalipsi imamo trezorčke, pa tiste, ki so, kako si mi rekel? Površince in tako naprej, pa hkrati imaš potem neke viteze in tako naprej. V bistvu zelo jasno določene like pa upornike, seveda ne smemo pozabiti upornikov. Tako da ja, tako bi jaz mogoče prej zaokrožil, da v nekih teh ima neke modernistične nastavke, kako beremo skupino ljudi, naprimer. Ja, jaz mislim, da tukaj je zelo smiselno in pametno narejeno, ker seveda vsi, ki so si lahko privoščili bivanje v trezorjih, zakloniščih, so seveda bogataši in so pač preživeli relativno privilegirano, medtem ko so seveda vsi, ki so ostali na površini, so seveda mase, ki so pač doživele razne grozote in ker zdaj oni v trezorjih jim očitajo, da glej, kakšen je ta svet, ljudje se pobijajo med sabo, jada, kar se seveda zgodi, če pač atomska bomba, bombe padajo, uničijo tvoj svet, mutirajo pol ljudi in živali in tako naprej. To se mi zdi, da je tudi v bistvu osnovni konflikt nekako, ali pa drama spostavljena, da v bistvu Lucy, ki ni neka damsel in distress, kako bomo temu rekli, princeska, ki rabi odrešitev, ampak je v bistvu razočarana nevesta bolj kot kaj, bojevniška nevesta, tudi ona se zna fajtati. Ona je nevesta iz Kill Bill. Točno to, bravo, evo. Celo, da je
je vseeno ključna razlika, ker nevesta iz Kill Bill je že v začetku badass in pripravljena na Tukaj malo ubijanje. raste, ja. Ja. Pa je v začetku, ok, jaz bom zaupala vsem. To sem hotel reči, da v bistvu ona pride ven, ker to so jo tudi učili. Mi smo tle v trezorčku nekako moralno superiorni, čisti, mi bomo potem našo moralo in zakone in bla bla razširili na površince, medtem ko površinci so tako, fucking Volteri, ma kaj je z vami, se ne moreš tako živeti sploh tle, gor ni šanse, da živiš. In tudi v bistvu teh par humornih vstavkov je notor, ko ona, mislim, da zelo duha nekako državljansko aretirati za tisto neko pištolco drog ali kakorkoli, pa je ona potem tista prodajalka, ne vem česa, že pač reče o prokleti Volteri, vse vam res nič ni jasno. In je tudi v bistvu njen lok je zastavljen na ta način, da ona mora nekako se zrahljati pa odpreti temu novemu svetu, ki je kruto gaben in poln groznih zadev, da se začne spopadati z vso to nekako ugabno humanostjo. Hkrati pa seveda mora zadržati neke svoje prvinske moralne osnove, ker pač tudi ljubezen in tako naprej. Čeprav se hkrati zaveda, je vse njena osnova zgrajena na laži. Ja, ampak ženejo pa v bistvu kao tale Golden Rule. Ne, ja, Golden Rule tudi, ampak ne, da išče očeta, tako da ima v osnovi ta željo biti odgovoren, moralen človek, rešiti svojega družinskega, družino. Ja, tak zelo pravličen quest. Ampak gre skozi ta nek svoj lok, na koncu se tudi ona odloči, foter, daj šifra. Prepozna, da je pač to, kar je foter govor bullshit, on je celo ubil njeno mamo, ne? Ubil, No, skratka. Ona ubije svojo mamo? Ja, zapletene stvari. Ampak hočem povedati, meni se je zdelo zelo je bila taka milenika, na nek način, oziroma generacija Z, to, kar zdaj vsi boomeri pač radi očitajo, kako so te generacije pač zelo zgrožene moralno vedno, ko oni rečejo, ne vem, peder ali pa ne vem kaj, kako je pač skratka skušajo nekaj malo pokroviteljskosti in malo tudi neke te pasivnosti. Meni je sicer bolj zabavna celo kot Zluduh, je zunim na mostu. On ima findoma, skratka, ljudožercema očitno, ki pač grejo skozi in tako, dvignimo roke in šli bomo mimo in ne vem kaj, oba ves čas tam čaka, da bo pištolo in takoj, ko ona ženska jo pogleda in se nasmeji, si vedo, one. In se mi zdi, da mal jo zbije na neka realna tla, ampak se mi zdi pa vseeno fino, da ne rata anti-junak, ciničen, ampak ohrani nekaj. Zelo pripomore k temu pol izkušnja v Voltu 4, kjer ugotovi, da niso vsi ljudje tukaj, ki te probajo ubiti. Ja, pa tudi veš ta njeno pajdaštvo z Zloduhom, ki pa je ciničen in že v bistvu precej, kako ne rečem, z vsemi mavžan, namazan prebivalec površine, pustinje, da v bistvu je dober kontrast njenemu zvedavosti, pa kao hkrati nedolžnosti, naivnosti in tako naprej. V bistvu se dobro igrata drug z drugim. Super, ker si to omenil, ker zdi se mi, da spet smo pri referenci na Kill Billa, tam on recimo, kjer nevesta pusti živeti hči od ene izmed morilk, pa je reče, čez ne vem, par let, te boš hotela maščevati in boš prišla po mene. Tukaj on ne, Zloduh ve. Ti, ko boš zrastel, me boš prišel iskat, ne? Fuck off. In ga kar poče unga najstniškega, pač brata od unga, ki ga je že fento. In se mi zdi, ta cinizem in vse to je zelo, zelo nasprotje pač Lucinemu pogledu. Krati pa to, kar si ti go rekel, ona v Trezoru 4 ugotovi ne samo to, da so stvari bolj zapletene, pa ugotovi tudi, da obstaja vsak trezor ima nek eksperiment, da je neka fora vedno zadnji in oni pač tukaj rešujejo nekaj, kar so pač prejšnji prebivalci trezorja skratka naredili, ker so očitno rojevali te gromozanske pupke, pošasti, karkoli. Pač nakaze iz pustinje. Tako, ker so delali očitno mutante, da bi preživeli na površju. Lahko na površju, kar se zdi. Čist vredno preživijo. Sure. Absolutno. Lepa perspektiva, zelo poln kozarec perspektiva, to zelo pol, kako je že poln kozarec. Na poln. Ja, pa seveda marsikaj mora dati Lucy skozi, tudi odrezati mu glavo, ne? Okidoki. Je pa tu še ena zanimiva razlika od Westworlda in moram reči, da kar dobrodošla. Ni nepotrebne golote, noben je ne posili. Westworld je bil kar malo nasičen s tem.
Sej razumem, da je bil cel point, da so one basically sex dolls in one, ne? Ja. Ampak je skozi vse 3 sezone, 4. žal nismo uspeli videti, ker so jo prehitro zbrisali na HBO, ampak tam je bilo malo too much tega. No? Tu pa se lahko brez tega poveš štorijo. Pa ni neke omejitev bilo, ker glede na to, koliko je krvi in klanja in rezanja glav in vse to. Ne, tu imamo zelo lepo izmenjavo, tam ko Lucy gre mimo unga tipa, ki je povezal, kam gre, kje je Fili, skratka v katero smer je, ki pač ponudi, da se oženi z njimi, tako ne bo dolgo živel, ker že čuti, da umira, ampak pač vse to bo lahko njeno. In se mi zdi, ko ona ne, hvala. V redu, ampak ne, hvala. In se mi zdi, tako taka, zelo, ker sem jaz tam tudi pričakoval, to, ker si rekel, da slejko prej bo nekdo plano po njej, ne nazadnje, tako, ko je on reče, lepo dišiš, ne, ona je pač čista, ne vem kaj, tako, ampak so se temu kar izognili. Drugače, meni je bila zelo všeč citat, ko skratka on skuša, ta njen bratranc, ki je najprej zaljubljen v Lucy, skuša seksati z uno nosečo in reče pač, that's one wet lady. In potem njej voda. En boljših, moj več. Tale mi je bilo zelo všeč, pa tudi ko skratka Hank Lucy reče, Lucy, I am your father. Popravili so, pač ni Luke, pa tam itak ni, ne reče Luke, ne reče samo I am your father, tukaj so pa dodali Lucy, I am your father. Se mi je zdelo tako, če to ni bilo namenoma, jaz mislim, da je bilo. Ne, mislim, da to pa je ena stvar iz iger, ki jih lahko zaznaš, da v bistvu igre so polne nekih teh citatov na popularno kulturo. V zapiske sem dal že link noter, koliko Star Trek, naprimer, citatov imajo, ker so pač v originalnih špili predvsem veliki fani. Pa tudi v bistvu malo more na te popularne od Star Trekov, Star Warsov, ni. To so ohranili. Zato, ker v resnici deluje malo tako, kot en, ne vem, planet v Star Warsi, ker so vsi iz nekega razloga puščave. Ja, pač Tatooine z dosti več hotness. Nekaj v tej smeri. In ta produkcija, to se mi zdi zelo fajn. Pa malo deluje, to smo omenili na začetku, kot western. Ne samo jaz mislim, da ne samo z zloduhom, ampak nasploh ta feeling enega questa, ki ga skuša 3 strani skušajo uloviti eno glavo, recimo. Ja, to. Čeprav jaz bi to prej rekel, dobesedno na koncu greš ta v sončni zahod, tako da to je western, pure and simple. Medtem ko če greš gledati strukturo 8 epizod, se mi zdi, da v bistvu prvi del je res banger, tako skoraj filmski, pa tudi ta zadnji. Vmes je malo oblazinjeno z nekimi side questi, kar pa mi je zelo video igra logika, ne? Da v bistvu imaš neke stvari ali pa nekdo, ne vem, on robotek, ki ga igra tale naš najljubši vampir, Laszlo, da v bistvu je kao ugrabi, skuša organe vzeti in pol se mora ona rešiti, potem pa prideti ven. In v bistvu to so zelo tisti klasični neki side questi iz špila. Ampak kvalitetno narejeni, nikoli ni boring. Nikoli, prav res nikoli ni preveč oblazinjeno. No? Ne, jaz moram reči, da 8 epizod je bilo tudi tako zelo prava mera, moram reči za to. Vsaj za prvo sezono, meni se je zdelo zelo fino in spet to, kar sem malo opazil, malo tudi epizode varirajo časovno. To je res fajn pri točnikih, ki si ti to res lahko privoščiš. Ni zdaj takega odstopanja, kot je bilo v The Last of Us, ki sem imel polurne epizode, pa enourne. Tukaj je okrog 45, skoraj vsaka, ne? Ampak je tudi 45 ali pa 1 ura ali pa tako. In se mi zdi, da je to pa, če je kaj pri pretočnikih fajn, je pa res to, da se ne rabijo zanašati na dolžino in da pač, ker nimajo commercial breakov, ne rabijo teh 45 minut, lahko je manj, lahko je več. In to mi je pa super, ker je dobro zapovedati zgodbo. Ja, mislim, da so zelo brihno v bistvu tlele si izpostavili, kaj želijo o tem svetu, preko koga pa kjer perspektive povedati. Torej, zelo duh Cooper je nekako preko flashbackov vez z svetom pred apokalipso. Tale Thaddeus in Maximus imata tale bratovščino jekla, neka skupina inselov, ki v bistvu imajo tudi neko noro nalogo delati kar brezvezne stvari, po drugi strani so pa grozni in zelo nasilni in ne vem kva še. Pa tudi to se mi je zdelo zelo lušno pokazati potrato vojske. Ne? Vsak ta sud ima en ta fusion core, ki dejansko lahko napaja cel Volt. Pa kaj bi še rekel, pa hkrati imaš pa tu še ta žanrsko mešanico, sicer mi je sem točno že omenil, najslabša špura od te strukture, pač ta detektivka,
pa razkritje misterija ostalih 3 voltov, 31 in 32, ne? Kad pač bratec nekaj odkriva, ampak tam ima še ene par takih lapsusov, zakaj ni že prej šel peš, naprimer. Včasih so ene bližnjice noter, ampak ki pa ne motijo, ne? Če si pač rečeš, ok, ta je nek fantasy, dobro, pustimo zdaj to ob strani, zakaj ne gre takoj na začetku, vredo. Ne, sej razloži v bistvu, ko mu reče, ti si prpa, pa reče, vsi smo prpe, zato živimo v trezorju. Šur, ja, se nekako so grumani, ne? Da v bistvu niso najbolj, da ne raziskujejo onkraj vrat svojega sveta. In Lucy pa njena mama ste pač drugačni. Ja. Nista čist po Jusu. Ja, ampak tudi še ena stvar mi je zelo v oči mi je zelo malo tako, no, mi je skočila ven, ker naprimer ta prvič, ko se Zloduh pa Maximus spopadeta, v bistvu ga Zloduh ne more v bistvu prestreliti z njegovo šibrovko, medtem ko pa pol na koncu v finalu, ko se uporniki Bratovščina Jekla in Zloduh spopadajo, pa on pošica ene 3 tako zelo, z veliko zlakoto. No? Ja, ker se nenadoma spomni, da je nosil te... ja, pa kar naenkrat je ful bolj natančno. Pa ve, kje ima flo. Razen če so one droge, ki jih je zaužil pronima 2 dealerjema, kao ful mu dale fokus. Ja, veš, kak je, v vsakem špilu se ti weapons mogoče upgrade. Ja. Mogoče pa v tem fole. Ajde, gremo. Pa dobro, level 1 te najte, tega da Pa do takrat ni imel flashbacka, ker se je spomnil, da imajo ta design flow. Se pravi, ni me zmotilo, ampak tako, če si picajzla, rečeš, ok, zakaj pa si tle, pa te, ajde. No. Ja, se je bilo par takih. Ja. Jaz tudi mislim, da ne glede na to, kako ti nekoga pereš mu možgane v nekem trezorju, da se vseeno nekdo vpraša, pač ne vem. Se pravi, da oni če se oni poročajo med trezorji različni, se pravi, da oni ene 2 generaciji niso imeli nobenega zaužent, zaradi tega, ker sploh ne prepoznajo, da so tisto čist drugi ljudje, ki pridejo ven z trezorja. Da tisto pač niso prebivalci trezorja 31, ampak so ljudje z površine, Moldoverjevi agenti, pri čemer tudi on ni poznal Moldoverjeve, se pravi Hank. Ja, vprašanje je, koliko je bilo. Očitno ne. Ja, zdaj, a veš, če gre samo iz, mislim, da številka 31, kjer je management zamrznen, ne? Ja. Iz 32 pa niti ne vemo, a so bili zdaj oni tudi isto kot 33 manipulirani, ali so bili oni, ne vem, sam kanon foter, ali pa, ker ta agenda, ne, teh različnih trezorjev malo še prikrita. Nekako pač mislim, da v finalu je bilo rečeno, lejte, plačite svoje trezorje, pa delite tam kevam, pa še kot neka bolesna agenda nekih pač kakorkoli si bo kjer kapitalist zamislil, da bo počel tam, ne? Ja, mislim, meni je malo to tako, no, mislim, a veš, dobro, razumem, vsak trezor je zaprt vase, da kar zmanjša tveganje vdora, ne vem kaj, ampak vsake toliko cajta bi ga pa menda odprl, mislim, da rabiš ti seksati z bratranci, pa sestričnami, oziroma full around. No, kaj veš, kaj je temu kapitalistu tle delalo? Mogoče je kak sorod z onim chicken fuckerjem. Chicken fuckerjem. Ja, zato ni hotel psov imeti. Oh, shit. Ja, mi je pa zanimivo tudi ta pes, po mojem, še ima neko večjo vlogo noter, ker ta pes je nekako treniran in ima nek v sebi, skratka, jih zelo trenirajo tam v tistem sefu, kjer on. Ravno ta pes ni bil treniran, ker bi ga mogel dati uspavati, ta znanstvenik, torej je, veš, meni se zdi to kot neka, veš, zraven teh likov, ki jih imamo, so v bistvu še ene drugi, kao takšni kazalniki morale. Ena je sama pustinja, ne, ki sama po sebi deluje kot antagonist. Ta pes pa deluje mestoma kot nek lakmusov papir, kako se bo kdo kaj odločil. Ne. Prvič ga Zloduh kao zaštiha, ampak pol pa ga pozdravi, pa sta skup, kot pa je daš. Bom reče, ok, zdaj pa v redu, ker seveda je grozno, da psu nekaj narediš. Tadeus v bistvu ga zapre, pol pa ga tale gul reši, ne veš, tako je, v bistvu kot nek lakmusov papir, kako se kdo obnaša do nekih teh prebivalcev pustinje. Tako da tu se mi zdi. Pa krati kar cool, jaz mislim, da je cool ideja bila glede tega, da pač kako se ti liki znajdejo na istem kupu, ker seveda pes izsledi, veš, če se voha, očitno tudi glavo, to je sicer mogoče malo tumač, ampak očitno tudi glavo svojega prvega lastnika in pač skratka lahko tako si sledijo med sabo. Ja, drugače pa meni, ko sem rekel Bratovščina Jekla, mi je bila tudi zanimiva, ker si tako, ko si rekel, so neki srednje veški vitezi z oporodami in za neko agendo, ki je zaenkrat ne poznamo, razen tega, da se vsi hočejo seveda dokopati do hladne fuzije, ki je očitno v 50-ih bila izumljena, ampak so seveda korporacije to prikrile, kot vsi vemo. Sinon TV. Ja. To se mi zdi, da so tudi oni taki pa zanimivi, pri čemer tudi njih neki farbajo, tudi njim perejo možgane, tudi njim skratka skušajo jih pač narediti zgolj zato, da so
da ubogajo ukaze in da skratka grejo po tisto, kar jim vrhovni svečeniki. Ja, kaj so rečemo oni temu tipi- to, Ja, Claire. tako, kar oni določijo. In imajo malo tega, meni je bila všeč ta njihova neka, ker nismo dost videli tega, ampak je neka ta posebni jezik, ki se mal na ta srednji vek, honor in ne vem kaj, Ja, loyalty, zvestoba in tako. Pa tudi fino mi je bilo, vse na koncu zvemo, meni se je že takoj od začetka zdelo, da si je skratka oporoda sam dal britvico v, On ali ona? ne vem. Igralka tudi ne je povejo. Oni. Aha, ok. Skratka, da si da britvico v svoj čevelj, zato da pač ne bi šla v divino. Ja, V divino ja. ja. Se mi zdi tako, da meni je bilo že takoj približno jasno, da je to verjetno to, ampak je pa fino, ker potem seveda Maximusa pošlje naprej, ki ga vidimo kot nekoga, ki ga pretepajo in on ima pač to neko vse čas agentno maščevanje in tudi temu Tadeju se v začetku mal maščuje, mal ga podjebava in tako, potem pa se spoprijateljita, ko izve v bistvu, zakaj ga je on pretepal, ker so njega pretepali in ta zgodba buljev in tako. Se mi zdi tudi taka zelo zanimiv lik. No. Ja, tudi mislim, da je dobro povezano, ne, koliko je v bistvu lahko nekdo drug toksičen, ne zgolj v sevanju, ampak v psihološko. Ja, pa fino mi je tam v Trezorju 4, ko pač vidiš, kako seveda, ko mu pokažejo tuš. Teka hot shower, the hot what? Ja, in ko dobi kaviar in kaj še je tam neke kokice. Tako, pač koliko malo človeka rabi, da je zadovoljen s svojim lifeom. In da pozabi na naloge in glave in tako naprej. Tudi mi radi pozabimo na glave. Podcast. Okay. Jaz mislim, da je to definitivno nekaj za priporočati in se veselimo druge sezone, kjer bomo gledali kaj. Domnevam, da nadalje razkritje skrivnosti. Skratka, ugotovili smo seveda, da se kaj je že Cooper ni vsega spomnil, zaenkrat pa še ne vemo, kaj se je zgodilo z hčerjo in ženo, ampak očitno on misli, da sta preživeli. Tako da tukaj domnevam, da sta tako, kot ste rekel, tam le v Las Vegasu, kamere na koncu. Zdaj pač, višji management me zanima, kaj delajo, pa kapitalisti v ozadju, kako so preživeli, kaj je v bistvu naloga Voltov. Potem tudi me zanima, kdo je vrhovni Claire, bratovščine Jekla, zakaj oni sploh neki nabirajo, pa praskajo za tam. Če niso to isti ljudje, kot Mogoče pa so. Zakaj se v bistvu ti uporniki tako močno želijo v bistvu upirati, čem je fora, kako so se organizirali. Zakaj je ravno ta isti lik, kot je iz predapokaliptičnega obdobja, ta Moldaver, kako je ona preživela. Vse te take, v bistvu, dosti je mystery boxov, ki ne škodijo sami zgodbi, ki je bila povezana tlele, ne škodijo zdaj, da niso odgovorjeni. Mi je pa cool, da v bistvu večino, kako se ti bo reči, heavy liftinga, večino nekih teh težkih ekspozicijskih nalog je bilo že opravljeno, tako da se mogoče lahko posvetijo, če bojo dovolj vešči. Ja, mene tudi zanima, kako je preživelo električno mrežje in vse tiste žarnice, ko nas hladno fuzijo, kar prežge celo mesto spet. Ja, recimo, to tako deluje. Ja, imaš prav. V observatoriju je normalno neka glavni ključ za električno mrežje celega mesta. To vsi vemo. Ja, le se da, ok, to je zdaj res vprašanje, mogoče so to neke atomske žarnice posebne. Pa tudi, veš, tako je to neka druga republika, ki je bila postavljena kasneje. Kalifornijska. To se dogaja, Voltovci mislijo, da v bistvu nič se ne dogaja 219 let, ko Lucy ven izstopim, ampak je bilo neko dogajanje tlele, ne? Že pa nek živeš. Ki so ga že preprečili, Trezorja. Skratka, zanimiva bo to druga sezona. Jaz mislim, da ne vem, če sem že bral, je potrjena, ampak seveda. Da je itak toliko uspešna. Ne samo, da je to potrjeno, tudi Three Body Problems so jih kar potrdili, tako da tudi to bomo lahko gledali. Tudi vesolci še prihajajo. Po mojem odigral Fallout 4, preden bo druga sezona. Jaz bom tudi probal. Bom videl, če mi cajt znese. Pa evo, še eno primerjavo tu noter vrgo, ker sem danes bral, kaj še, BioShock, V bistvu BioShock dela Netflix film, zdaj pa ne vem, mislim, da je film zdaj zadnje, ko sem bral, da bi naj bil. Ima zelo ene podobne fore, zaprta skupnost, ampak tam se v bistvu... Pa tudi je tale retrofuturizem, ne? Tudi, to je njena podobna sledina, da pač v BioShocku pa vzamejo kot koncept, kaj je, če v bistvu bogataši ful preveč dobesedno berejo Ayn Rand.
In si rečejo, jebite se vsi ostali, mi smo preveč brihtni, bogati, pa kreativni za živeš na zemlji. Zgradijo podzemno. Najprej en del je pod morjem, pa še en del je pod morjem, en del je pa v oblakih. Ja, mesta. Ker je pač tudi nekaj. Tisto je ful bolj friki, tisto je bolj horor kot to. Ja. Okay, absolutno me zanima. Definitivno mislim, da je The Last of Us zdaj odprl to Pandorino skrinjico. Ja, si tako mislim. Mislim, Pandorina skrinjica bi imela nekaj slabega. Ja. Ampak mislim, da je odprl pač neko, pokazal je, da se da, kljub temu. To se ve že lepce. Jaz mislim, da to je že zlajnana špura, da rečeš, kao je, videoigre so težke. Ne, se da. Mene mogoče, še eno vprašanje, preden gremo naprej. Igor, ti si gledal Halo, ne? Ja. Kako bi pa to primerjal? Je tisto isto uspešen? Boring as fuck. Prva epizoda, jaz sem redno zaspal, ko sem gledal Halo. To je kar ocena, dobro. Prva epizoda ima full fight. Zdaj, Halo je akcijska igra, ki pač je ogromna in ga world buildinga in je zanimiv ta svet. Ne vem, zdaj tu se spuščal, ker je res preveč kompleksno. Ampak cel point je, da imaš tega Master Chiefa v oklepu, ki hodi naokrog pa strelja ljudi. No, tega zelo malo vidimo, imamo pa ful o njegovih travmah. Of course. In njegove travme so pa tak fucking shallow, zato ker pol pač, ko world building malo bolj na hitro skozi mečeš, je, da pač ona ženska, ki dela poskuse in je ustvarila te Spartance, je žena od tipa, ki vodi vojsko. Hkrati in njuna hčerka je pa tista, ki hoče zdaj znanost prevzeti, ampak je ful bolj moralna. Poleg tega, da ima mad scientist, pač mad soldier za starše, pa ona moralna. Ne. No. Plus, da potem še imaš pač te aliene, ki so pač čist fantasy in potem je pač od tega hardcore metalnega in ljudi upgradamo in ne vem kaj. Preklop na ona bitja, ki pač so eterična in neki pač pošast, ki ni. Torej je še malo prekletstva tega prehajlo. Mislim, da v osnovi da je problem isti kot pri Lord of the Rings, da imaš full budget, pa nimaš scenarija. In pol je fucking boring. In pol hodijo sem pa tja in se pogovarjajo o čustvih, ki jih ne znajo realno niti odigrati, kaj šele. Ampak Rings of Power, druga sezona bo vse to popravila. No, plitke traume pa čustva, ki jih ne znaš odigrati. Jaz mislim, da Star Trek Discovery zadnji 2 sezoni, mislim, da bi lahko pogledali, kako je Fallout strukturiran pa napisan. Se mi zdi, da ta predvsem zadnja sezona želi biti nekaj podobnega. Pa mislim, da ko bo zaključena sezona, bomo malo bolj konkretno oceno tega. Pa jaz sicer nisem igral, pa dvomim, da vidva tudi Mass Effect. Mass Effect špilaš. Ker full fanov v bistvu zdaj vidi uspešne ekranizacije, pa že pozivajo vedno bolj glasno, no, pa vokalno, da pač kao ne se lotijo tega, kjer je pa zgodba, pa je full huda. Mass Effect so full primerjali tudi z Expanse, zato ker imaš Tellering Gates in pol so oni v Expanse rekli, ne, nismo kopirali Mass Effect, ampak beremo iste knjige, zdaj sem pozabil katere. Ker je bilo to že prej uporabljeno. Ampak vidiš, da bi lahko bilo tle, je bolj več štofa. Glej, meni se v osnovi zdi, da StarCraft pa Warcraft imata full potencijala v štoriji. Ne samo pač, ker je point nekje drugje bil, ampak imaš ene te šundovske elemente not štorije, ki bi jih lahko lepo predelal v resno štorijo. In Mass Effect vsekakor tudi ima ene ideje, ima ene koncepte not, ki bi jih lahko gradil, imaš ene vohune, imaš dost kompleksno to medplanetarno civilizacijo, kjer je zdaj človeštvo zadnji neka razmišljujoča rasa, ki se pridružila tej skupnosti in jih malo vsi tako po strani gledajo. Ful je tu zanimivih konceptov. Super. Ampak bolj skoraj več kot v Halo. Je pa seveda vedno odvisno od tega, koliko vrejo scenariste, set designere kot to. Prav sem ene stvari, da v bistvu kao folk pravi, da ne rabiš si ful zmišljavati, ker imaš že v bistvu dosti napisanega, kvalitetnega štofa napisanega v Mass Effect. No, pa sej mislim, ogromno iger je, ki imajo zelo dobre storije. Pac-Man. Je že bil narejen film in slab. Dead Space. Nisem že bil. Tetris. Tudi že narejen film. Ja, o Tetrisu, ne pa Tetris. Ja. Ko sem bloki dol pada. Jaz sem kvadratek. Ja. A veš, celo lahko
celo zaslon, mislim, cel platno lahko narediš pač špil in potem padajo dol oni kvadratki in vsak ima nek zinger. Bazinga. Wow. I'm falling flat ali pa nekaj. Oh, wow. Ja. I'm straight. Ja, evo, glej, fan. Don't be such a Ja, square. tako, 6 minut tega. Ja. Mislim. Ok, zdaj za Star Trek Mislim, da kotiček. bomo posneli obod film in da gremo na fake festival. Ja. Star Trek kotiček, ja. Torej, Poglej. omenil sem že, da v bistvu bom sem že pripopal listo referenc v Fallout igrah na Star Trek in tega ogromno, ne bom vsega tega ponavljal. Ti si že omenil, da Ella Purnell igra v Star Trek Prodigy League Gwyn. Jaz bom pa omenil epizodo Voyager Friendship 1 iz 7. sezone, tako zelo pozen EP, kjer jih Starfleet kontaktira, takrat že imajo kontakt z Alfa Kvadrantom, da naj najdejo neko odlutano misijo Starfleeta, naj neko ladico najdejo in pol se izkaže, da je ta ladica pristala na planetu in jih okužila, cel planet zjebala z antimaterijsko tehnologijo in oni so se izničili. Tam je potem fallout, skratka nuklearna zima, neko ljudstvo, ki trpi zaradi tega, Voyager na koncu reši zdravi planet, očisti podnebje in tako naprej, vsi grejo potem naprej srečno skozi, ampak neki ti koncepti kao nuklearna zima, zgodba je pretežno v tem, kako se torej v Star Trekovski Prime Directive morajo upoštevati, da se tehnologije ne deli kar počez in pa sočutje do trpečih. Okay. Super. Ja. In smo v rubriki, kaj gledamo, beremo, špilamo, poslušamo in kot zmeraj je prvi na vrsti Igor. Igor, kaj si gledal, bral, špilal in poslušal? Gledal sem Unfrosted. Ja. To je režijski Is prvenec Jerryja Seinfelda, ki igra glavno vlogo. Rečemo igra. What's the deal with Frosted? Basically zadeva, tako ko sem pogledal film, je moja prva ideja bila, torej Jerry je imel pogodbo z Netflixom, da mora narediti film in jim je dal 200 idej in so rekli, to je najmanj slabo. Ne, to je bila ideja, ki jo je Seinfeld imel že iz stand-upa, kak je njemu ful pomembno bilo, ko so iznašli tele žepke, Pop-Tarts. In cel film je o tem, kar je bilo res v enem majhnem mestu, sta bila v Ohaju, sta bila sedeža korporacij Kellogg's in Post, ki sta delali večino teh žitaric za zajtrk. In potem so na eni točki naredili Pop-Tarts. In on si zdaj to zamislil, kot da bi bilo nek Silicon Valley, tam imaš znanstvenike, ki razvijajo kosmiče itd. Ful je enega takega retrofuturizma tudi uspel stlačiti v to in kar je on mislil, da je smešno. Glavni problem cele zadeve je, da ni smešno, niti za trenutek. Igor, se so ti na tvojem Facebooku povedali, da to ni problem. Problem je woke neki. Ja. Whatever to pomeni za koga. Ne, to sem tudi v recenziji napisal in ni edini primer tega. Človek je milijarder, pa nima občutka za planet, za ljudi. Eden od pač štori noter je, da tele ljudje, ki so maskote, torej Snap, Crackle and Pop pa Tony the Tiger, ki jih igrajo, oni se odločijo štrajkati, zato ker sumijo, da jih korporacija ne bo rabila. Zdaj korporacija niti ne omeni, jih bo rabila ali ne bo rabila, noben se ne meni z njimi ful so nesramni do njih, kakor hitro oni rečejo, da bi, radi imeli boljše zračenje v oblekah, rečejo odjebi. Let me guess, Tony ima sloga, it's not great. Tonyja igra Hugh Grant. Ja. Makes sense, totally. In potem se oni odločijo štrajkati, ampak na to jih napelje mlekarska mafija, ki jo vodita Christian Slater pa Peter Dinklage. Mlekarska mafija pa hoče underminati Pop-Tarts, zato ker brez mleka bi bili Pop-Tarts. Ja. V glavnem imaš celo bit o mleku. Zelo relatable je to. To, koliko so mlekarji evil, to bi še ti kot vegan mogoče. Zopet nisem vegan, jaz sem vegetarijanc. Ja.
Okay. Tako da- Skratka, Go oni mleko, potem, ali oni potem grejo med stavko, ki eskalira v to, da je Capital Raid reenactment, tudi Tony the Tiger, oziroma Hugh Grant Mavne rogove in cela ta scena, oni tip iz Capital Storming. Ne? Aha, okej, okej. In A ja, The Shaman. The Shaman, ja, to. No in to celo zadevo izvedejo in potem vletijo not in oni rečejo, ne, mi smo že podpisali oziroma smo že dobili FDA approval, ki pa je spet prikazano, da FDA approval je nekaj, kar samo oni ti daš štempel gor in da to lahko kdorkoli naredi in da je ta FDA pač basically brez veze. Mislim, en kup stvari je, ki totalno mislijo, da so smešne, s tem pa Ja, pove, da ene družbene strukture, ki so nujne za preživetje planeta, so zlagane oziroma zrežirane dejansko, mislim, resne moralne probleme sem imel s tem, še bolj pa s tem, da nekdo, ki je naredil najboljši sitcom, enega najboljših sitcomov ever, ne zna biti smešen in ne zna sprejeti dejstva, da ni smešen in se vozi z avtom in ljudi na kavo voziti, ker tomu pa gre in naj ostane fucking pri tem, da hoji na kavo. Bravo, Igor, bravo. Okay. Ne, jaz moram reči, recimo, jaz sem ga v SNL-u je bil gostil, bil je na tem skratka segmentu z kaj že Čejem in Unim in pač ni bil smešen. Ne, no. ne. Vse skupaj je res izpadlo bedno. Še v finalu Krba ni bil smešen. Ja. Pač... Jerry je pač za bluzo in pač ni smešen in res se težko očitno sprijazni. S tem, da ne pozabimo seveda, da njegova žena na veliko podpira Izrael in veliko keša meče. Velik del zasedbe je tudi take note. Jaz se tako bom rekel, to je malo smešno, zato ker je tako impotentno. No, vsaj nekje je smešno. Samo to, pač to se mi res zdi. Tudi Villain Cow je Amy Schumer, ki tudi hardcore podpira Izrael, tudi zaradi svojega Kako je villain? bratranca. Samo ta čisti antisemitizem, če je ona villain. Sej on tudi. Gremo naprej. Kar je pa bilo meni smešno, pa je, da na eni točki pridete not basically Don Draper pa Roger iz Mad Menu in jim pičete, kak bi lahko Pop-Tarts imenovali, ne vem, neki seksi in kak bi bilo, da mož pride domov in mu žena servira in potem otrokom v negližejo in to oni vsi te gledajo, what the fuck je narobe z vama. Tisto je bilo kar smešno. Okay. Pogledal sem Kingdom of the Planet of the Apes, ampak dajmo več o tem naslednji teden, ker še vidva nameravate pogledati. Cool. Ampak sam povej, a ti je všeč ali ni? Ja, ok. Dobro, je. gremo naprej. Potem sem pa veliko bral. Torej, prebral sem Time at Wrath, to je predzadnja knjiga Expansa in je pretty rocking. Not je recimo Admiral Naomi Nagata. Oziroma admiralka. Ja. Mislim, hardcore vojna medplanetarna, super gre, bom pa več povedal potem, ko bom še zadnjo knjigo prebral, ko jo zdaj berem, torej Leviathan Falls. In potem sem prebral odlično knjigo v svojem sci-fi book clubu od Olge. Aljoša, povej, izgovori ti. Tokarčuk, se ni Hvala. Res, malenko. Ko gledam te črke, absolutno. Olga Tokarčuk. Popotovanje ljudi knjige, super zabavna zadeva in sicer je v srednjem veku se dogaja, oziroma v novem veku se dogaja in ljudje grejo na iskat knjigo, ki naj bi bila knjiga stvarstva in v katerem bi lahko vse izvedli. Ampak je hkrati te like, ki so tako zelo realistični. Imaš enega markiza, ki dvomi, imaš eno kurtizano, ki misli, da se bo poročila z enim playboyem, ki ga pol ni sploh. In potem te ljudje grejo naprej in imajo debate in je pol vsake toliko še malo grejo tako ok, tako ne vem, en je v enem džaru in fetus, ki se pogovarja z njimi lahko in tako, imaš malo fantastično, zelo v redu se bere. Super je napisano, res redko kdaj bereš toliko dobro napisane stvari, tudi zelo dober prevod, moram reči. Je glih kar išlo. In potem sem bral pa še basically 3 knjige, oziroma 2 sem že prebral, Jureta Godlerja, torej Casino Banal in Dr. Nobody. To sta prva pa tretja knjiga
o Spencerju. Glavnemu junaku je ime Spencer, piše se Spencer in middle name ima Spencer. Logično. Tako da je Spencer S. Spencer. Zadeve so šunt, vohunke, kjer pač potencira z enimi absurdnostmi, pri čemer prva knjiga se ful trudi biti še humorna, pri tretji pa se že bolj osredotoči na akcijo. Pri filmih bi bilo najbližje recimo tale Johnny English. Okay. Zelo na to varianto, pri čemer prva knjiga ni dobro napisana, mislim tak v stilu lektorsko in to zadevno. Pač ta založba Primus, to bi se dalo ful zrihta. Tretja knjiga je že boljš napisana, je že bolj spolirano, je pa absurdno, kam gre štorija. Recimo tretja knjiga čist na začetku razturi nuklearko, core meltdown, Posavje izselijo, ampak pol se ne ukvarja s tem, da človek, pač tale Spencer, ki ga nekdo frame, zato v bistvu potem ga v London odpeljo in potem tam so ugrabili njegovo ženo, ki je ugrabil njegov dvojnik in potem ugotovi, da tega dvojnika je naredil en plastični kirurg, ta plastični kirurg ni bil nihče drug kot njegov oče, ki pa živi v Alta Bedi in potem se mora odpeljati in potem gor na smučišče in potem fotor mu že skoraj pove, ko ga iz helikopterja ubijajo, ko prerešetajo celo hišo. Mora on smučmi beži pred helikopterjem, dol po smučišču, ko streljajo, potem iz motornih se streli nekdo tisti helikopter in to je njegov najboljši prijatelj, slovenski vohun, Franci Novak, ki je nažgan čist. To se sliši kot neki Looney Tunes film. Ja. Vsi romani imajo tale vibe, tako da kar bereš, kar ne moreš verjeti. Kaj? Super, to je blurb. Kaj? Ja. In v tem je en zelo zanimiv humor, pa v prvi knjigi ima, kar zdaj bom imel Jureta na podcastu, zato sem se tudi spravil zdaj to brati, ima basically predsednika Pahorja not, ki ima živčni zlom. In se zapre v klet in ima tam prestol in skače naokrog v gatah. In moram ga vprašati, kaj več o tem, kako je on in Pahor, če sta bestiče. Bivšega predsednika Pahorja, ampak ko je to nastalo, je bil še zelo aktualen in ja. Še vedno je predsednik Instagrama. Super, hvala Igor za poročilo. Mito? Jaz sem pogledal vse 3 zadnje osvežene oziroma te remake Planeta Opic. Bi pa rad kaj več povedal o njih, ko bom pogledal 4. del, tako da čez teden 2. So mi pa vsi 3 zelo všeč. Na mojem Letterboxdu sem kratko jih povzel, probo sem nekaj joke celo novi upeljati, kjer govorim kot Instagram influencer, probam neko modrost dati noter, ta joke seveda. Meni so to instant sodobne klasike, taki prikrit kult klasika, ki mislim, da si zasluži, da ga več folk pogleda. No. Zelo taka žanrski top shit zadeva napisana. Okay. Tako da priporočam vsem. No. Super, tudi jaz se veselim štirke, bomo šli gledati in bomo kaj več rekli, vsi 3 še o Planetu Opic, mogoče tudi kakšno kdaj epizodo naredili o vsem tem. Jaz sem pogledal Rebel Moon 2, The Scargiver, in ja, pogledal sem zato, da vi ne rabite. Do you have scars? Ja, did they give us scars? Skorda, ja. Res je pač slab. Mislim, ko misliš, da pač prvi je bil slab, pa si rečeš, ok, si drugi pomeni, da ne bo toliko slab. Ja, pa je. Ja, gre. Ja. Anthony Hopkins ne reši zadeve. Kva, Anthony Hopkins je noter? Voice robota. Ja. In še kar pač ti njegovi res slow motion posnetki, eksploziji in likov, ki se vržejo ob tla, to traja milijone let, pa da ne omenjam tako, ko se je delo norce tudi na pitch meetingu, res gledaš, kako sadijo pšenico, kako žanjejo pšenico v slow motionu. In ti psi obriše dol pot s čela v slow motionu in pije vodo v slow motionu. Res je tako, jaz malo sem se hecel, ampak ne preveč na Letterboxdu, da zgleda, kot sovjetski ti propagandni filmi za kmetijstvo, veš tisti, ki si gledal. Ja. Ampak ne s to kvaliteto, da se razumem. Mislim, ampak te je prepričalo, da bi šel zdaj gojiti pšenico? Ne, začuda ne. Brusi crpa, veš. Ja. Potem sem pogledal The Strangers in The Strangers Prey at Night, ker greva danes, ko tole snemamo z Igorjem, pogledate ta nov reboot, domnevam, da je.
Prequel. Tako. Čeprav, to sem zadnjič prebral, celo trilogijo so posneli. Ja, vse tri je že narejeno, ampak zdaj prvi pride zdaj, drugi je še letos, se mi zdi konc leta, tretji pa naslednje leto. Aha, nekaj takega. okay. Skratka, The Strangers iz 2008 je vmes dobo nek status kultnega filma z Liv Tyler in spoznal sem že kaj drug model. Skratka, meni je The Other Stranger. Ja, meni je sicer všeč, jaz moram reči, da prvi film je dober, ker ima dobro atmosfero, dobro gradi napetost in zelo hitro ta dva lika, ki sta ujeta v tej hiši, ki jo terorizirajo trije neznanci z maskami, zelo hitro karakterizira in zelo fino, nista srečen par, pač ima nek problem in tako naprej. Me pa je grozno motilo, ker so ti ljudi z maskami zelo počasni, skratka, kar nekaj cajta se igrajo, ko maček z mišjo, tako da pač stojijo nekje, a pa grejo zelo počasi proti njima, ono pa kar, ne vem, bezljata okrog in pač, ne vem. Pa kamorkoli pribezljata bojo, oni že tam kljub bo temu, da eno se- dni v tem, eno od onih treh in to mi je malo tako bilo, malo pa tumačno. To, kar se premikajo počasi, pač ni šanse, da so kjerkoli. Jaz se spomnim, sem ga takrat gledal in v kinu in mi je bil malo boring. No. Ja, ampak meni je bila ta začetna napetost pa mi je zelo fajn. Pri drugem delu je pa dost bolj gre v slasher, neha biti atmosfera, we don't do that, karakterizacija, ok, neki na hiter, pač uporniška hčerka, pridni sinček in par, ki se ima neznosno rad. Ampak tukaj mi je sicer všeč, da so liki malo pač ti strangerji malo hitreje, tu pa tam celo hitijo proti nekomu, pa ga hoče zaštigati, ampak vse skupaj deluje tako zelo, res. Meja med tem, kaj je fantastično, realistično, je zelo, zelo tanka. Sem pa veliko bral zdaj o tem, ker se pač skušam malo z grozljivkami ukvarjati in me je zanimivo pač te teorije, ne, kako ta Strangers je prišel 2008, sicer ni zdaj takoj po 9/11, ampak to je 9/11 horror, v katerem je zlo, nima nobenega namena več. Skratka, gre to, da si ti, da te ubijajo, ni več niti, ker to kao, če gledamo to kot slasher, ne v klasičnem slasherju, klalniku, si ti seksal, pa si zaradi tega umrl, ker si pač naredil nek moralni prestopek kot najstnik. Tukaj nič ne naredijo in je čisto na ključe, samo ob nepravem času si na nepravem mestu. Nihilizem, čisto. Ja, ta čisti nihilizem. Ne. Zdaj v drugem delu celo gled tako daleč, da ona vpraša, zakaj nam to delate? In ona brez maske reče, zakaj pa ne? Kar je bilo malo overkill, ampak I guess. Danes gremo skratka gledati novo. Tretji film, ki ga je režiral Rennie Harlin, človek, ki je odgovoren za Cliffhangerja in Die Hard 2 in ful slabih stvari. Ja, To dva sta klasike. Ja. In pogledal sem 2 odvoda živih mrtvecev, skratka, končno sem se spravil in pogledal The Walking Dead, Dead City in The Walking Dead, Daryl Dixon. 6 delov ima ta vsaka sezona oziroma vsaka svoja serija, pa še enega imam zdaj, The Walking Dead, ne vem, kaj je že podnaslov, skratka, Michonne pa... We be running. Ja, jaz moram reči, da ni bilo tako slabo, malo je bilo osveženo, ker je manj likov, pa je zgodba bolj osredotočena, pa je nek ideja, to gremo, to bomo naredili in je bolj kondenzirano. Teraz pa pač zombijada. Pač, okay, v New Yorku, zdaj, ki so v mestu, pač zombi tudi padajo z stolpnic, ker pač dol vidijo, da nekdo gre in pač kar grejo skozi steklo in pač padajo in se razpizdijo na pločniku, ampak kaj več od tega, pa pač zombijada, ne vem. I guess. Daryl Dixon je francoskimi nunami, ki pa niso seksi, tako da še en minus. Ja. Ljudje in ljudine, to je bila že naša 189. epizoda, -10. Poslušali ste podcast, ki se oglaša na ime Obot, podcast za serijo 189. Ja, ok. Risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z, ki ga gosti mreža aparatov. Z vami smo bili Igor, Kuro Jebač 1, Mito, Kuro Jebač 2, Gegič in Aljoša, Kuro Jebač 3, Harlamov. Okidoki. Ne biti tako pomirjen s tem. Ne, se mislim, ne moreš biti. Tole epizodo smo znova posneli v Kinu Bežigrad, kino, ki je vedno v centru dogajanja, kino za žanrske in obče filmske sladokusce, kjer lahko poleg duše nahranite še telo in kamor se lahko v naslednjih dneh znova pripeljete tudi z avtom. Lepo prosim, ne v Kino Bežigrad, ampak tam, kjer imajo drive-in, preverite njihovo spletno stran, zdaj ko je vreme lepo, prejšnji vikend se je odprl drive-in, končno in zdaj boste se lahko spet pripeljali na film. Če vam je bilo všeč, kar ste danes slišali, delite, všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije oziroma ponudnika podcastov, dajte nam kakšno ceno na Apple Podcasts ali Spotifyju,
spremljate platformo Aparatus z odličnim in raznovrstnim izborom podkastov in, če vas skrbi, ali bi lahko preživeli celo življenje v bunkerju pod zemljo, naj vas potolažimo, poleg podgan in srednjega menedžmenta, nuklearno apokalipso po pravilu preživijo tudi pravi podcasterji. Podcast Obot pa itak preživi vse. Edina razlika bi bila, da bi delali le klasike, da bi izumrli vsi podcasti s slabim zvokom in reklamami in da bi jaz končno mutiral. Apokalipsa, nismo pripravljeni. Pravzaprav vse to se sploh ne sliši slabo. Igor, pritisni tisti rdeči gumb. Na Twitterju nas najdete kot @podcastobot, na Facebooku in Instagramu kot podcast Obot brez pikic vmes, sicer pa najdete vse pomembne povezave tudi v drevesu povezav oziroma na Linktree, ki ga najdete na dnu objave. Vabimo vas tudi na naš Discord server, kjer lahko klepetamo vsem tekočih epizodah o tem, kaj žanrskega konzumiramo ali bomo konzumirali, sprotnih kratkih recenzijah in še marsičem. Na družabno mrežo še vedno delimo tudi rajce, prikolce, novice sveta žanra in druge zanimivosti in tja lahko smerite vsa vprašanja, pripombe, komentarje, fotografije vaše zaloge konzerv, predloge, kaj bi za vas pogledali naslednjič. Tole je bila že naša 189. epizoda. Dragi oboževalci in oboževalke, naslednja epizoda 6. sezone je na vrsti že 4. junija, ko bomo predvidoma govorili o novem nadaljevanju filmske serije Pobesneli Max Furiosa. Pripravite se, pojdite gledati film, že od tega četrtka je v slovenskih kinih na rednem sporedu in se torej poslušamo takrat. Hvala vam za vašo pozornost. Čakaj, kaj pa NMN, da še malo reklame? No? A ja, pa še NMN, seveda že to soboto, če nas poslušate ta teden, kar ne bo logično, takoj ko pridemo ven, že to soboto smo na NMN-ju, to je na meji nevidnega, kjer ne bomo nevidni, ampak precej vidni in smo, spet sem pozabil, uro ob 11:30. 11:30 do 12:30 smo tam v predavalnici in govorimo o knjigi in filmu Izničenje. Kaj govorimo? Poskrbeli bomo za izničenje. Oh, wow. Okay. Igor, pomir se. Umir se. Prej si rekel, da naredim gumstis. Naša gostja bo Veronika Šoster, urednica knjige, ki jo je prevedel naš Igor in mi smo jo vsi prebrali in vsi bomo še enkrat pogledali film, jaz še ga nisem. Jaz bom to tako da dejmo se, pridite pogledati in poslušati. Ti si na Star Treku, o čem že govoriš? Ja, jaz sem gost Star Treka, kjer se pogovarjamo o ženskah v Star Treku, za kar sem absolutno... Pravi naslov, da se o tem pogovarjamo, katera je najbolj seksi, absolutno. To bo super. Skratka, pridite na konvencijo na meji nevidnega, podsukajte nas za rokav in se spoznajmo in... ali pa mogoče ne. Skratka, vidimo se na meji nevidnega in lepo, da nas poslušate. Samo še, mislim, da 3 epizode do konca te sezone. Se prečujemo. Ampak, ja, se poslušamo naslednjič. Okidoki.